Okay, vsi tisti, ki me hejtate z lasuljami, da mi ne pašejo, whatever. Jaz sem se odločila, da danes rabim en tak malo moj comfort zone, zato ker snemam vaše domneve o meni in me je strah. Ja, da explainam moj look danes. Jaz sem se nehala ukvarjati s folkom, jaz bom od zdaj naprej izgledala tako, kot hočem izgledati, pa tudi če imam milijon rož v glavi, pa tudi če imam fake trepalnice, če imam lasulje, I don't care anymore. Ja, samo to sem hotela reči, preden začnemo s tem scary videom. Zdaj, pred kratkim je bil trend, da pač snemaš, da svoje followerje vprašaš, kaj so njihove domneve o tebi in kdo vse je to naredil. Zdaj vem, da so naredile Kaja Karba, Lana Briški, pa Lana Novak, se mi zdi, da so naredile to pri nas. Valjda, mene tudi ful zanima. In ja, zdaj sem se odločila, da bom to naredila na Instagramu in sem vas vprašala za vaše domneve in zdaj tu so. Ne bom več dolgotrezla, verjetno pravila že poznate, zato ker so ju že one obrazložile, v glavnem vi nekaj domnevate, jaz pa na to reagiram. To je basically to. Bomo zdaj scrollali čisto na začetek. Nekaj sem jih že brala, wow, okej. Nekaj jih pa nisem, tako da let's just start. Si lezba, what a start! Sem bisexual oziroma pansexual, however you wanna call it. Glavne, zaljubljena sem bila že v punce, še vedno sem zaljubljena v punce, ampak sem zraven tudi v fante, zato ker they're great people, tako da ja, ne, nisem čisto lezba. Ampak malo sem. Čeprav, to be honest, vsaka ženska je malo. Si imela v osnovni šoli dobre ocene? Ne. Ne vem, od kod vam te domneve, ampak jaz nisem bila nikoli odličnjakinja, nikoli nisem imela najboljših ocen, tako da tudi v osnovni šoli nisem imela glih ful dobrih ocen. Pač tako povprečen od trojke, štirke, ampak tudi dvojke so bile, so, ja, sploh v srednji. Si bila majhna, nisi poznala ali poslušala Queenov? What? Ne, ko sem bila majhna, nisem nekaj ful spremljala Queenov, sem pa definitivno poznala, zato ker sta jih pač poznala moje fote pa mama in sta ona dva poslušala komade in pač posledično sem jih tudi jaz. Je pa res, da se pač nisem nekaj ful zanimala za njihovo zgodbo, pa za pač nasploh. Ampak sem pa vedela pač, kdo so. Ne kupuješ drobnarij, ampak denar varčuješ in s tem kupiš Apple izdelke in dražji merch. That is the explanation of my entire being. Jaz ful ne zapravljam na malih stvareh, jaz poskušam šparati, pač ne vem, ful ne hodim na kavice, ne kupujem revij, ne kupujem nekih. Ampak ja, male stvari, pa ne vem, cote, ful ne kupujem več. In pol si lahko pač, ja, kaj dražjega kupim. By the way, tale lasulja je nisem jaz kupila, bila je sponsorship od Perfect Lace Wigs, tako da, there's spot bo link. Ful velikrat je bilo, da kadim. Ne! Ne kadim! In tudi nisem probala. Tako da, ja, I don't know, sem vas s tem razočarala, I guess. No, nikoli nisem kadila. Film Alita ti je boljši od Bohemian Rhapsody. Se je dober film, ampak ne. Bohemian Rhapsody, Alita, vsi ostali filmi. Zano se večkrat spreta, samo zaradi YouTuba. Ne. Zano se nikoli ne kregama. Če se pa že kregama, je pa to zaradi tega, ker je pač Roger boljši od Freddyja, pa zato ker je I'm in love with my car ful dober komad, tega se pa ful ne kregama, sploh pa ne zaradi YouTuba. Ne nameravaš imeti otrok? Ne vem, ful nisem nekim za otroke, vsaj zaenkrat še ne vem, koliko si bom pač premislila, ampak ja, at this point in my life, nope. Ja, ful pogosto je bilo tudi to, izmed Queenov ti je najbolj všeč Roger. How? Odkot si to, res? I don't get it. Ampak ne, ja, od Queenov mi je najljubši Roger, 100%. Rada gledaš slash poslušaš ASMR? Ne. Če je ena stvar na YouTubu, ko je ne razumem, je to ASMR. Jaz tega ne morem poslušati, mislim, da se temu reče mizofonija, ampak mizofonija, whatever. Ampak to je tisto, ko si občutljiv na te zvoke. In no. Če je nekdo zraven mene, pa ne vem, cmoka, ali pa ne vem, ko dela s kulijem tole, ali pa it drives me insane. Jaz tega ne morem poslušati.
Svojo postavo si zelo zadovoljna. Ja, moram reči, da sem dejansko ful. Pač na sebi ne bi nekaj ful dost spremenila. Pa tudi pač ne telovadim, ne hujšam. I'm just living my best life. Čeprav najverjetneje tak ne bo dolgo. Ampak ja, zaenkrat se ne sekiram glede teh stvari. V osnovni šoli so te zafrkavali, ampak si bila vseen popularna. Ne. Zafrkavali so me in nisem bila popularna. Tej da ja. Govoriš o sebi in svojem privat življenju, ne da bi te bilo strah, kaj bi si... Kaj drugi mislijo? Naprimer, seks. Ja, glede teh stvari me ni strah govorit, pač seks... Kaj še? Ja, bolko ne, to je to. Pač... Druge stvari pač v privat življenju pustim privatne, zato ker pač nisem jih neki ful več overshared, tako sem bila včasih, cause it bit me in the ass. Ampak glede seksa pa po moje gli zaradi tega, ker je pač pomembno o tem govoriti, zato ker bolj ko ne noben drug noče govoriti o tem, so someone's gotta do it. Oh my god, I can't even with some people. Da se drugiraš in važiš. Pa brez zamer. Ja, drugiram se pa važim se tudi. Kupuješ najcenejše izdelke. Pri nekaterih stvarih sem res malo cheap, ne vem, recimo pri make-upu, pa pri, kaj sem, pri hrani, pa pri, eno, soltah, I guess, znam biti malo cheap, ampak tak pri tehnologiji, obviously, ali pa pri avtih, pač nisem tako cheap, tak da ja. Preveč si obsedena s Queenie. Ja, true, taj, kar res. Rada govoriš grde besede in se pogovarjaš o čudnih temah. Tudi to je zelo res. Zelo rada se pogovarjam teko ful čudnih tema, teko ful fucked up tema. Pa dejansko ful klejem. Sam pač pred kamero probam ne, drugač in real life. Ja, dejte svoje otroke malo stran od mene držati. Rada gledaš filme, sploh tiste s top igravci. Ja, jaz ne bi izmed tistih ljudi, ko so mi dejansko igravci ful pomembni v filmu, pač ne vem, jaz gledam... Filme od Leonarda DiCapria, zaradi ker je Leonardo DiCaprio not. Tudi serijo The Woman in White sem gledala samo zaradi tega, ker je Ben Hardy not. Najverjetneje drugače je ne bi. In tako je v bistvu z marsičem. Priznam, I'm just a fangirl, okej. Ampak vsejen gledam druge filme tudi, pač. I'm always open to any movies, samo so dobri, no. Pač, ja. Nijam vize, kaj je. Fangirl vsega, kar je možno. True. Bohemian Rhapsody oziroma Queen nasploh, Ben Hardy, Steve Jobs oziroma Apple, Leonardo DiCaprio, Sherlock, se pravi Benedict Cumberbatch tudi nasploh, Michael Jackson, Pirati iz Karibov, to je bila ena izmed prvih. Kaj še? V glavnem, to je bilo par mojih obsesij in kar naprej se menjujejo and it's kind of annoying, ampak just me. Na socialnih omrežjih ne pokažeš vsega, kar se ti dogaja v real life-u. Ja? Obviously. Ne kažem vsega, kar se dogaja v real life-u, ne vem, pač marsikdaj vam ne povem, da se slabo počutim. I guess I am a little fake, ampak sej dejansko je čisto vsak, ko je na YouTube-u, mora biti en mal fake. Ker pač, that's how it is. Okej, pa tudi tega, da ne govorim o fantu, da ne govorim o družini. Pač, ne maram drugih ljudi upletati v to. Si bogata, tvoj fant je mlajši od tebe. Nisem bogata, sem, I guess, nekje vmes, nek middle class, nisem pač brez denarja, ampak tudi nisem nekaj, da bi lahko pač kar, ne vem, pač razsipala z denarjem, kakorkoli se reče v glavnem. In ne, moj fant ni mlajši od mene, ampak to je dejansko vse, kar bote vedeli o mojemu fantu. O moj bog, si lajkala jajce. Prvo sem ga, pol je pa ratu ful hit in sem ga odlajkala, okej, it got annoying, pač enkrat je cool, polko pa že vsi to delajo. Ne maraš potovan. Where did you get that from? Da ne znaš drugih jezikov razne angleščine pa slovenščine. Actually, res. Probala sem se učiti nemščino in je tokle znam. Probala sem se učiti tudi španščino in italijanščino, pa je znam glih tokle. Pol razumem recimo hrvaško, srbsko, bosansko, eno, pač vse, kar je dol, ker sem iz Velenja in pač... Če hočeš pač delati v trgovini, moraš znati vse te jezike, ker da gač itak se ne moraš komunicirati z ljudmi. Ampak jih večinoma sam razumem, ne znam pa govoriti. Zjutraj zelo dolgo spiš, če lahko.
Ne, včasih je bilo to res, I guess je to, ne vem, pač nekako prerasteš, ko nisi več velik najstnik. Včasih sem ful rada spala zjutraj, ampak zdaj pa vedno manj, v bistvu se recimo ob nedeljah se ful zgodi, zjutraj zbudim, tak sploh za nedeljo, pa nasploh pa itak hodim v službo, tak da pač se zbujam vsaj ob 8, pa pa grem, če pač delam popoldan, grem delat za YouTube, tak da ne, ne spim dolgo. Oh, zdaj bomo mal harsh, ampak ful ti grejo na živce tvoji fani, ker te tisočkrat vprašajo isto stvar, pa še vedno ne vejo. Ja, mislim, da to gre vsakmu YouTuberu oziroma influencerju na živce, ampak pač to je, ne vem, s časoma se naučiš ignorirati in pa... Pol, ko imaš nekako eno skupnost in začnejo si med sabo odgovarjati, je pol to ful lažje, ampak... Ja, pač, I don't like being asked the same fucking thing 1000 times. Mislim, da vemo, kera tema je tukaj zelo glasna, a ne? Ampak ignoriram pač pol s časoma. Recimo, najbolj me zmotijo taki, ko so pač v bistvu, recimo, da dam gor nek izdelek, ni sploh živjo, a te lahko nekaj vprašam, hvala za odgovor, whatever, ampak je sam... Koliko stane? Bonton! A že daj slišu zanga. Se ful dobro razumeš, starši. True. Z mamo se mogoč kdaj malo skregam, ampak tudi ne neki ful spotrem pejtek. Tudi sploh ne, tako da pač zato sem res dejansko ful hvaležna. Imaš rada svoje avto. Cue the music. Nimaš brata ali sestre? Res je, nimam brata ali pa sestre, ampak to sem že milijonkrat povedala, tako da pač to ni bila neki ful domneva. Predvidevam, da sploh ne maraš Rogerja. He's like husband, excuse me, I love him. Ful si ne samozavestna glede sebe. Ja, v bistvu sem kar precej pač znam biti ful ne samozavestna. Ful zanimiva. Imaš migrene, zato piješ malo alkohola. Very true. Jaz ful ne pijem veliko alkohola, zato ker me ful hitem začne glava bolet. Nimam neki, niti imam interesa. Za kuhano vino, pa mogoč kak koktejl, to je vse, kar jaz pijem. Hitro menjaš fante. Sam zato, ker sem javno pred YouTubom zamenjala fanta, to ne pomeni, da jih hitro menjam. Zdaj le, že 8 mesecev nisem zamenjala fanta, tako da thank you very much. Tudi prej ga nisem in vedno sem bila v daljših razmerih. Moje najdaljše je bilo skoraj 3 leta, so ne. Imaš fanta, ampak ga nočeš razkriti na socialnih omrežjih, ker je bilo s prejšnjim toliko dram. Yes, exactly. Mislim, da uporabljaš preveč sarkazma. Ja. Škorpion sem po horoskopu, so what can I do? V osnovni nisi naredila večino domačih nalog. Ja, zelo true. Jaz sem bila res slaba pri domačih nalogah. Uf. Wow. Prej si bila za Maribor, a te je tvoj fant preobrnil, da navijaš za Olimpijo. I don't even watch football. Edini šport, ko ga spremljam, je MotoGP. Ne, nisem za nič od tega. I don't care about football. Is it even football? I don't know. Pred leti si imela Samsunga. Nekje ga dejansko še moram imeti. Ja. To je moj Galaxy Note 3 in jaz sem bila ful navezana na tale telefon, pač bil je moj najljubših, so... Vse dejansko še vedno dela, ampak pač ima prazno baterijo. V bistvu ima strt ekran, tako da zato sem ga pa zamenjala za Huawei, nažalost. But we know where I am now. Ful imaš rada alkohol? Ne, kakor sem rekla, za kuhanček pa koktejli. To je edino od alkohola, ko jaz pijem. In pa še, dragi komentar od naše najdražje Ane. Izjemno hitro menjaš fante, kot lahko vidimo. Steve, Roger, Ben, now Patricia. Tisti, ko ne vete, Patricia je dejansko James McAvoy iz Split. I like him a lot. Škot je in ima zelo sexy na glas. I like that. Ampak ja, zelo hitro menjam moje navidezne fante. V glavnem, tole je bil moj video domneve o meni, upam, da vam bi bil všeč. Če vam bi bil dosti všeč, bom mogoče še kdaj posnela kak tak video, čeprav ne vem, lahko imate še kakve druge domneve, ampak I guess. Ali pa če imate kakve podobne ideje za videe, ker je tole dejansko ful zanimivo snemati, mi lahko dol spodi komentirate in bom naslednjič spet kaj takega snemala. Še kaj? Ne, to je to. Spet preveriš moje socialne medije, pa... Ja, lajkajte, subscribejte,
komentirajte, pa se vidimo naslednjič. Ciao. Night.